Hrvaški umetnik Slaven Lunar Kosanović prinaša v Maribor urbano umetnost z resnim opozorilom. Naš tako čislan razvoj je pravzaprav uničevanje planeta. Prijazni, nasmejani multitasker, ki veliko bere in predvsem veliko razmišlja. Kljub svetovni slavi in uspehu ni pri njem slutiti niti trohice tistega, kar mnogi radi pripisujejo, zasluženo ali ne, Zagrebčanom. Snobizem bi pri umetniku, ki izhaja iz grafiterske in hip-hop scene 90-ih, težko našli. Dela hitro, zbrano, spreji so pravzaprav podaljšek njegove roke. Bog, ja sem Slaven Lunar i vidimo se u Mariboru 17.3. Vrlo uskoro. Slaven Lunar Kosanović največ pozornosti usmerja v varovanje planeta in svojimi deli pogosto opozori na ves nepotrebni odpad, ki ga proizvaja človeštvo. Zato tudi vztrajno reciklira, odpadke spreminja v umetniška dela. Razstavljal bo v Mariboru, v studio UGM na Trgu Leona Štuklja, od 17. marca naprej. Zgodbo o njem preverite v večeru v soboto.